Lepo zdrav vsem skupaj, moje ime je Nik, danes bomo šli na temno silo, postal bom policaj in branil avtocesto pred tovornakom, kaj pobegnu? Golajat. A ni to una, žval? Tovornjak dela štal na cesti, ustavimo ga, za vsako ceno. Ne smem skrbeti, če poškodujem svoj avto, zato ker jaz nisem noter kot človek, ali koga, kaj pa moje življenje ni nič vreden. Živjo, nova epizoda BeamNG Drive, igrca, kjer moraš imeti volan, ampak jaz ga nimam, ker sem pro gamer. Tako, ja, to je, ja, pro gamer, pro gamer, pro gamer. Kaj če bi že zdalej se zbal, ono pa ne bil več pro gamer. Lega, no, jaz smo že kar mile. Kaj 25, a ni to ona, ki ima pse, ali živjo, ja, tebe moram ustaviti, tako ga. Honk, honk, policija, ustavi se, sama. Pej gre levo, a sem ga že ustavil, a se stojiva. Sam ob steno ga moram podrgan, a ne dela. A ja, majster je močnej kakor moj avto. Ja, sej, ne, se bomo, lej, mogoče pa bo ratal tako, lej, kaj. To je dobra taktika. Okej, okay, druga taktika, gremo malo hitrej in ga odrinemo, kao špo... O, ne, on bo mene... On je dober ropar, ne, mislim, dober norec, vidiš, težko je. Težko je to, Madonna. Zakaj jaz tovornak uničujem? Tovornak je velika žval, jaz imam pa... En mej... A ja, se imam rešetke od spredi, lej, te dve rešetke, to bo ta orenk naredile. Ne, da bi da ugrajo gor, ne, daj mi dve špice, to bo ustavil tovornak. A nima svote nota, unga ta ogromenga? Una, sam na pikero not, pa ga pinkum! Una, pol tank, vse imajo kakšne amfibije se note ali nekaj. Pej, greva! Okej, okay, mogoče še ne, bova počas, veš kaj, moram... Okej, okay, kaj greš ti proti moji strani, nič, midva se bo zdaj lepo pogovorila, okej. Okay. Nehaj, življenje je bolj vredno, kakor to, kaj delaš? Čakaj, kaj sem hočem, tam lej podvoz in tam so oni k stebri, ej, prijatelj. Ej, pej tke, dober, mal sem ga, mički, nič ga nisem, v bistvu čist nec, sploh ga, mal sem ga prestavo, dej gas, dej prestavo, okej, okay, čak, ej, pej ti na svojo stran, prosim, pej levo, mi ratuje, nič mi ne ratuje, sam drgnem ga, ali karkoli delam, lega, a greš lok levo, tovornak je težak, tovornak je ujačen, ja se bo, živjo, Sej u vink, zabi, Madonna, no pa quiet. Ja, ti skr to hitar, ali koga. Pejt not. Ja, zdaj ga imamo. A mi ti zajbavaš? Pa quiet, ono. Lega, aj to hul kot tovrnaka, s ti steroide žaru, nam je z benzina, ali dizla. Pejt, levo. Veš kaj, glih moram tako na taj mera, da ga... Ni! O, ne boš ti mene. Pusti me, ti boš samega sebe, dej se. Pa kva je to, no, model? A se lahko ti premaknu, mal dej življenja, mislim, se ti... Aja, jaz sem pa že avto čez izjebo, je ful dober, stiska me. Kaj delaš? Kaj se delamo? Ja. Policaji, zakaj sem in... Ojoj, o ne. Ne, se je še kar vozim. Ubar, ajoj, okej, v redu sem, avto še kar dela, daj gas. Kako na avto? To se pa zgodi, kaj gre avto ali jeep, ne jeep, proti tovornjaku. Nemogoče je. Ajoj, jaz že tako ne znam voziti, kva šele druge. Kam greva? Ajoj, jaz bom samega sebe v nesposobu, fuldo, pet gremo, jaz spravljam ljudi v nevarnost, ne on, mater. Ne, ja, živjo. Pejt sem hadič. Pejt sem. Ej! Vidiš, debil je, ne zna voziti. Sam ga sebe bo spravil v pogubo. Ojo! Moment. A mi ratel? Stop! A mi ti jebeš? A zakaj nisem svoj sam rikvarc pa pred njega, pa bi bilo v redu? Men pa olja zm... Ja, to da mi olja zmanjkuje še najmanjši problem. Nimam hlajenja. In zmanjkuje mi olje, to, mašina bo eksplodila, a to bi bilo to, kva? Lej, tam so kamni na desni, misliš, da mi, sam malo, pej, čak malo. Čak, kaj jaz delam, ne vem,
tega, kam ga dajem, kam mu delam. In ne vem, čak, moram z... Kam greš lev? A ja, zataknil nas, a ja. Tipe moja vrata zataknil, kako dobro. A mi lahko ti poveš, kako tvoja mašina še kar dela? A je on tako prav nepoškodvan, akva? Lega, jaz smo prav dejansko... No, dej, porivi me, Madonna, dej. Dej, evo, ustavu te bom, vidiš? Vidiš, sam moraš biti živa, živ moraš biti. Kako easy. No, to mi je bilo pa dober. Evo, gospod Nik tukaj, rešitelj mesta. Ta je bila dobra. Koliko akcije? Ta igrca je kar zabavna. A on ima še kaj tazga, jaz bi porivu velike tovrnake bi rad porivu. Ha? Ja, to je moj fet. A nisem to že igral, Madonna? To sem že igral, majki ti da sem. Grem pa skakat po platformah, neče. Ja, malo drugač. Moram kakšne mape najdet. Letečo potovanje bomo imeli, super. A, vala, moram full screen, evo mene. Pa pejmo, danes je en tak dober dan, mater, sem se zbudil, tako telovadil, začel editat. Mislim, zeditil sem un video kuharski in gor prs, ojoj. A ja, aha. A preveč moči ni rešitev, hudo, ful dober. Lepo za danes objavil un video kuharski, pa še zdaj sem začel spet snemat, idemo. Dober dan, pa šele do povdne, napredek uč... In zdaj pa premal, goni se avto. Au, ne, lahko bi gledal, koliko moram imeti mil, da odskočem. Pejmo, poleti ptic, ne zihrabam več. Mal men. 64 je bilo... Bremzi. Odlične bremze, vidiš niti blizu roba, to je pa Ken Block bil včas, Rip Ken Block, legenda si bil, njegovo gymkamo sem gledal, odkar sem bil... Ne vem, 12-er ali ne vem, kdaj je gymkama vam prišla tu. A ja, klej že skačem, pardon, okej, za let. A to bomo mogli sam velikrat igrati, tako da jaz dobim un feeling za letet z avtom, pač nisem navajen. Jebaj se! A zdaj sem spet kleja, koga. A to se ne shran, prav vsakič, prav bom jaz speedrunil tole, ni. Gaz drugač držim. A jaz je sam 5 checkpointov, se prav to bo hiter, ali koga. Koliko sem šel prej, 60, 62, o ne, lev, desno, glih, za zihar, veš tako, da te malo bolj zbudi adrenalin pa te for, jaz imam red adrenalin, koliko moram iti kle hitrej zih, ha, amrš, ja, kaj bomo pa sedaj, čak ti bom pom, aj, še pomagat, kaj pa to lahko pr, lej, kaj lahko vrata odprem, aj ne, sej ne de, kaj pa če ta vrata odprem, oj, lej, lahko vrata odprem, to je vse kar, pa prtlažnik, hal bomo, dober nam gre, ne, imamo mi tu, Gripile Tires, ja, zanimivo, pejva ptička, poleti mi, koliko imamo 60, malo bolj desno, malo po gaz, desno, prf, ej, glih prav, dobro ste tam, kva pa je to bilo, rob, ne, kva? A ja, poden sem zjebil. Zdaj pa, a ja ne, si gre, pej gremo. A nočeš, pej. Vidiš, da gre, a jaz lahko to dol utrgam? A ne morem, klepan, okej, ful dober, gremo še enkrat, jej. Tehnika polet, o ne. Uf, ojoj. Ajajaj. Preživel. Ma hotel sem umetnostno plavanje narest. Skakanje v vodo, ne, zanimiv. GOS! Kva tire deflated, sem... Ja pa kako sem v prve pršu... Ne v prve, ampak sem že velikrat gor pršu, kaj zdaj to? Ker guma se sprazne med letom. Ne, zdaj sem se prbol, pa se sprazne, mislim. Treba malo za komedijo pretiravati, pa te fore, ja. A spet tire def... Ne bom vam dal zadovoljstva, kaj padam dol, ne bom. Kako se meni zdaj, ker gume skozi praznejo? A se prej tudi, pa nisem opazil? Ali sem pa zdaj sam debil? Glej ga! A? Pa kako? A mi ti malo zengele jebeš v glavo, ali kako pravijo po domač? A se malo šali z mojimi čustvi in emocijami? A je to isto? Ne vem. Je lega že spet, pa kam jaz? Ko? Ojojojoj! Opa, apa, aaa. Ojojoj.
med drevesa. A če rim pa čez 60 na uro mil, pa se mi pa guma ne sprazne. Zanimiv. Ojoj, kva je zdaj lam? Jo, boh pomagi. Bomo pa tako poleti. Ojoj, a ja kle ta šte odsvidam. O ne, prehiter. Kam gremo? Bremzam? Bremzam? Ne padam. Aha, umrem. Ha, super. Ne, si varnostna kletka to zdrži. Super. Po! Super, pa na kakšne načine bom jaz še zgubil kled, no? Jaz sem se zdaj kaj puščica zabal noter, prav, kaj da bi zvaril samega sebe z kovino, ali deki. Yes, ta, o, ne. Veš pa ti nared preval gor, če znaš, ne? Jaz znam. Ma... Za las. Ok, lahko skočiš. Zdaj spet preveč. A pa, ta se najebe. Prav goni se ne, pa kva ti mene zdaj klele, no? Zdaj pa spet predelač. Ne, ta je dobra. Sam bremzi. Dobro, da je bila ta ovira tam. Lej, kle smo, pa nam moram shraniti, tako da... se je sam trajal 5 minut, 10, da sem gor prišel. Ok, checkpoint imamo. Jaz grem kar počas. Sam moram iti kle tudi hiter. Aha, jaz sem kreten. Pozabil sem, da dejansko kle rabo modriv. O ne. Spet izgle. Jas! A ne, zdaj sem pa sprazen na guma. Prosim, stop, jebem ti, pet gor. Aja, imaš od spred pogon, ne bo šlo. Ja, goni se nekam. Uno stiskalenco te bom dal v avto, da sam šuna kocka v tebe ostane. Ono, zdani bil, kažka so mafijaci? Mafijaži noter trupla, da je alkohol. Saj to je bilo v filmih, kdo bi vedel. To pa ni bilo boljšega skoka, to je pa dober znak. Angeli so nam posvetli. Opala, ne, zdaj gremo pa na udriju gremo, hop, če ne bomo ta te prestave tuk zjeba, ne bi šlo velikla, a už prestavu, dober, sem zmagal, a je to, yes, ratel je, uhihi, kaj je to, a je to dobra ali slaba nagrada, ne, sam to je moje, aha. Cool. Ajd, za konc gremo pa še tega lovit, a sem že to igral? Ne vem. Vozi previdno in uporabi to kot tvoja dobra stvar. A ja, prav previden. Bom pa sam za njemu vozil, pa ga bom pustil, da se sam ubije. To, jaz imam sirene, a to lahko ugasnem, a to mora celcaj zdaj. Zato jaz ne bi mogel biti polcaj, ker mi te sirene zjebale vse, možgane. Bi tok živčen sam za siren ratu. Kje si ti, tamle, ga lovimo, lepo. Aha, majster gre off... Ne! Kam? Kam greš? Kam gremo? Ha? A to je bilo to? Wow! Debil, daj gremo še eno, to pa ni bilo fair, to je bilo malo prelahko, a ne? Majster se je v 30 sekundah sam sebe zjebil. 30 sekund, to je vse, ne? Veš, to je ona panika, ki te polcaj lovi, zato už pa napako delu. Bob, jaz se moram sam lepo previdno za njemu. Na to cel cajt polcaj hočijo. Kva? Ja? Cel cajt hočijo na to. Sam nekle spet iste fore, prosim. Kva? Bom mu zdaj pustil, da odpele, da bo zanimiv. Prav vsakič je to. A dejansko, ali koga? Wow, kaj pa je fora checkpointa? A ja, da pol zgubim mogoče. Wow, kaj bom pa sam ga sebe spet v bok. To je igrca hotla, da sam voz previdno štekam. To je pa mater, je pa kar hiter. Jaz bom varno vozil, sej sam ena cesta, kam boš pa pobegnil? Ojoj! O ne! A ja! Ojoj! O ne! Zdaj sem bil pa kot oni polcaj v filmih, mater. Peva, prijatelj, iz te pozicije bolj lepsko zgleda, lej. Tako bolj počutam se kot avto, če imam to kamero. Sam ne slišaš tok. Ojoj, kam greva že kle levo? Čak bom, ne, sam malo rikvart. Ne, rikvart, nočem še zmakat. Dobar. Ja, tako je, zdaj ne, zdaj pa pazi tvojo ritko. Mislim, od avta sem mislil rit, ne, neko do sebe. Nisem tako čuden. Sam malo. PANK! Ha? Jaz sem pulcaj, jebem. Kva failed?
Jaz sem krešil svoj avto, ti sem se sam dvakrat mal pipnul, a me ti jebeš, Igrca. A ja, sej smo ga že parkrat ulovili, nič ne, to bo to za današnjo epizodo, upam, da ste uživali, prosim, pritisnite like, naročite se in lep dan že naprej, se vidimo drugič. Namaste.